Namaste, ljubljeni in ljubljene. En lep poletni objem in pozdrav vsem vam skupaj. Želela bi danes govoriti, predvsem predstaviti pot samospoznanja. Torej, ne bom šla na široko in govorila o duhovnih poteh, o duhovnosti. To je tako širok in medel pojem. In mnogi duhovnost mešajo z potjo samospoznanja. Torej, današnja duhovnost, sodobna, new age-ovska, nudi totalen miks med vzhodnimi in zahodnimi, severnimi in južnimi religijami. Torej, daje nek miks, ampak ta miks vseh teh religij in filozofij so vznikle iz stare dobe, dobe rib in celo še nazaj. Ljubljeni, pot samospoznanja je pa pot gnostikov. Tisti, ki zaupajo svoje notranje bistvo. Tisti, ki so se drznili iti preko. Preko tistega, kar so prebrali v knjigah. Preko tistega, kar uči duhovščina katerekoli religije. Preko tistega, kar uči filozofija, psihologija, sociologija in podobno. Da se razumemo, vse te vede, vsi ti načini ozaveščanja, potovanja, recimo k sebi, do neke mere držijo, do neke mere te sisteme in te načine in njihove tehnike se da uporabiti, ampak do nekje. Potem pride enostavno barijera. Pride blokada, ko se vrtite neprestano v istem krogu in ne grete skozi. Namreč, vi ako želite resnično spoznati samega sebe, potem je treba vse zunanje opustiti, dati na stran, kajti zunanje ne more biti niti vzrok. Pardon, ne sme biti vzrok notranjemu popotovanju. Ker notranjost proizvaja zunanjost. Torej doba rib, stara doba in vse, kar vključuje stara doba na področju duhovnosti, je nekaj, kar je lahko samo temelj. Samo temelj nekemu duhovnemu razvoju ali osebnostnemu. Danes ta dva pojma so tako zmešana, osebnostni ali duhovni razvoj, da v bistvu je tudi nesmiselno delati razlike, ker je v bistvu to že tako domačeno postalo in tako zlito eno z drugim. Torej, jaz bi govorila o poti gnoze, poti samospoznanja. Torej, to je pot, ko vi enostavno morate prekrižati z vsemi učitelji, z vsemi teorijami, z vsemi duhovnimi znanji, ki bi jih dobili od učiteljev, iz spisov, iz kjerkoli. Vi se lahko iz vseh teh knjig naučite neke tehnike, lahko se naučite o morali, o etiki, torej o nekih zakonitosti, kako človek naj bi deloval in kako deluje celotni kozmos. Dragi moji, ampak to je nekaj, kar je samo, kot bi rekel torej apostol Pavel, faza psihikosa, torej tistega, ki deluje na nivoju psihe. Kot na nivoju fizikosa, kot delujejo tisti, ki verjamejo samo s kar vidijo.
kar, če verjamejo, samo tisto, kar okušajo, vonjajo, tipajo, kar je dokazljivo. Torej, tisti, ki so torej, svojo percepcijo sveta in samega sebe gradijo na podlagi znanstvenih dokazov. Psihikosi so pa tisti, ki verjamejo in so sledniki nekim dogmam, nekim religijam, duhovnim potem, načinom, ampak v bistvu ne doživijo niti prvi, niti drugi osvoboditve, ker ne gredo globoko vase, kot je pneumatik, pneuma duh. Torej tisti, ki resnično gre vase, ki resnično želi doživeti samo spoznanje, tisti, ki noče slišati in prejeti odgovora od nekoga drugega. Katere odgovore? Torej, odgovore na vprašanja, kdo sem, iz kje sem, kam to grem, zakaj in čemu sem tu, kaj je moja naloga in smisel mojega življenja in kam grem potem. Lahko milijon knjig preberete, kam gremo, od kje smo prišli. Kolikor avtorjev, toliko različnih razlag in razumevanj tega. Ampak to, kar preberete in vi pravite, tako je, to je sinhrono s menoj, čutim, to je faza psihikosa. To je faza verovanja. To ni faza spoznanja. To ni izkustvena raven. Torej, izkustvena raven bi pomenila to, da nek duhovni praktikant toliko časa meditira, tako se poglablja vase, da doživlja izventelesno izkušnjo, torej zapusti trodimenzionalno raven bivanja in ugleda svoj duhovni izvor in ima izkušnjo svojega duhovnega izvora. In ta izkušnja duhovnega izvora, ko je on svojo zavestjo ugledal tisto, kar je rabil zagledati, ko je občutil dejansko on sam dogodek v tisti drugi dimenziji, ki bi rekli duhovni izvor. Ta izkušnja spreminja človeka. Tu ni več vprašanju verovanje, prepričanje. Tu ni več programov. Človek zaupa sebi in si je drznil iti tako globoko vase, da bi spoznal svoj duhovni izvor. In duhovni izvor na gnostičen način, torej na izkustveni ravni, se da doživeti le, ko se zapusti fizično telo. Takrat govorimo o pneumatični izkušnji, res o duhovni izkušnji, ki spreminja. Dokler pa človek nekaj samo prebere in pravi, da je to sinhrono z njim, da to čuti, da bi bilo prav, da je to besedilo, ta nauk na njegovi vibraciji, je le goli vernik. Torej nima lastne izkušnje. Ko pa nekdo, ali na primer, da jaz tebe vprašam, ali veš, od kje si? In če mi začneš drdati razne teorije raznih avtorjev, te bom samo gledala in kimala, ok, v redu, te bom vprašala, ali imaš izkušnjo o tem? Ali si zapustil svoje telo in obiskal svoj duhovni izvor? Če je tvoj odgovor da, potem si na poti resničnega samospoznanja. Potem resnično ne rabiš nobenih učiteljev, ne rabiš nobenih knjig, ki bi te vodile na to pot. Ker ni priročnikov za samospoznanje.
ni priročnikov da vam odkrijejo, kdo jaz sem, odkje jaz sem. Kaj ti nihče ne more pisati v imenu mas? Kaj ti vsak individum na zemlji je povsem individualen, je povsem unikaten in samo svoj. Da ne more nihče pisati v njegovem imenu. Nihče. Lahko piše o tem, da se rabimo ljubiti, ceniti, spoštovati, da rabimo biti pogumni, da rabimo odpuščati, razumeti, biti sočutni. To je morala in etika. To so zakonitosti kozmosa. Vendar nihče na zemlji ne more tebi odgovoriti na vprašanje, odkje si, kdo si, zakaj si tu na zemlji, in kam greš potem po končani misiji na zemlji? To lahko samo ti ugotoviš. Tega ti ne morem jaz dati, ne more ti noben mojster. Celo niti v nebozeti mojstri se ne obadajo s tem vprašanjem. Niti angeli. Kajti to je pot posameznika. Ker nihče, niti angeli, niti nebozeti mojstri ne želijo ukrasti, čeprav bi vedeli, čeprav lahko vedo in vedo, odkje si, zakaj si in kdo si. A vendar bodo spoštovali tvoj nivo samospoznanja in se ne bodo mešali v to, ker vedo, da ne želijo človeka okrasti individualne izkušnje samospoznanja tukaj, v tej gostoti, v duhu. Vsakdo ve, kdo je, odkje je in zakaj je tu in kam gre potem. Vendar v umu in v čustveno-občutkovni zaznavi in ravni tega ne vemo. Ako ne gremo globoko v sebe, ako ne zapustimo sistemov prepričanj, verovanj, sistemov učenja, ako nismo toliko drzni, da upamo vsemu reči ne. Jaz sem voljna spoznati samo sebe. Odbijamo vse nauke. Odbijam vse filozofije in religije, ker sem svobodno bitje in želim, voljna sem, živeti to izkušnjo samospoznanja, ki mi jo nihče ne more dati niti prodati, ljubljeni. Nihče. Lahko doživljate na nekih delavnicah zelo prijetne izkušnje. Lahko boste videli, kaj ti jaz sem, kaj vse, na občutkovno-čustveni ravni. Vendar pogovorimo o duhu, o gnostu. Vam tega nihče ne more dati. Nobena delavnica, nobena knjiga, noben učitelj, noben mojster. Zapomnite si, nihče ne bo vam dal stika samim seboj, ker ne more. Kajti vaše duhovno srce, vaš troedini plamen v srcu, ki je središče vaše zavesti, vašega bitja, je nedotakljiv za kogarkoli. Tu je prostor samo za posameznika in božanski jaz, ki je v njemu. Tu nihče ne more vstopiti. Resnično nihče. Lahko nekdo vstopi v fizično telo, normalno, v čustveno, lahko v auro, v polje, energetsko. A vendar v trojni plamen noben človek, noben mojster, noben modrec, noben angel, Elohim, nobeno bitje, niti astralno, niti eterično, ne more. Nima šans, da vstopi v najsvetejše od najsvetejšega, kako tudi mi, jaz ne morem vstopiti v nikogaršnje srce. Duhovno srce, kjer je trojedini plamen, ali kakor bi kristjani rekli, kjer je sveta tiha kamrica. Torej, ljubljeni, tisti, ki resnično želite odgovore, kdo sem, kaj sem,
Zakaj sem tu, odkje sem prišla? Kam grem? Kaj je moja misija tu? Morate preprosto zapustiti vse te zunanje stvari in se potruditi. Spremeniti svoje življenje. To ni od danes na jutri. Vsak dan je treba gnozo živeti. Gnoza prinaša tudi razsvetljenje, ki ga nihče ne more dati zopet. Nobeno polaganje rok, blagoslavljanje, nobena delavnica ne more tega dati, lahko samo posameznik sebi da to. Drugi vam lahko govorijo o svoji izkušnji samospoznavanja in kako oni gredo do končnega samospoznanja. Ne more pa nihče namesto vas tega narediti. Tu ni čirule, čarule in hokus pokus. Duhovno delo, še raje bom rekla, delo samospoznanja je trdno delo, je za tiste pogumne in neustrašne, je za tiste, ki se resnično ljubijo, cenijo in spoštujejo, ki se resnično čutijo od znotraj poklicani, ne zato, ker je to neka duhovna muha, ker je toliko in toliko YouTube kanalov in televizijskih kanalov, ki so začeli predvajati o duhovnosti. Lepo vas prosim, duhovnost ni mačji kašelj, pot samospoznanja pa še toliko. Razumite? Pot samospoznanja je vsak dan delati na sebi. In ne toliko na čustveno-občutkovni ravni. Čustveno-občutkovna raven se uporablja. Se ne rabi spoznavati. Čustva in občutki so atomska energija za manifestiranje. Misel je forma pri manifestiranju. Ji samo obliko date. Rišete risbo z mislimi. Govorim metaforično. Duh, gnost je pa nekaj, kar je nepredstavljivo, kar vam tudi samo ne morem izreči, kar vam ne more nihče uprizoriti, niti ubesediti tega, ker gnost, samo spoznanje, je nekaj, kar imenujemo neizrekljivo. To se da le spoznati, izkusiti, doživeti na povsem individualni ravni. Nikakor drugače. Lahko grete od Indije do Amerike, na Japonsko, če želite, od južnega do severnega pola in iščete in romate. In vam jaz obljubljam, jaz sem zagotavljam, da ne boste tega našli. Lahko ste tam, kjer ste v tej ljubi Sloveniji in se vsak dan potrudite živeti sebe. Sebe iza ega. Ego lahko spoznaš samo z pozicije duha. Kako naj bi ego sam sebe spoznal? Sam sebe pogledal. In od tega tudi kaj koristno naredil, ne more. Torej, rabi ta božanski jaz biti aktiven v človeku, da bi lahko uzrli resnico. In ta resnica nas osvobaja. Ta resnica nas vodi po poti gnoze, po poti samospoznanja, pneuma. In zato je treba vsak dan uporabljati dihalne vaje. Ne tiste, ki jo priporočajo religije ali katerekoli duhovne vede, prakse, kakorkoli. Temveč tista dihalna vaja, ki je le zate, ki je le tebi avtentična. Kakšna meditacija. Takšna, ki jo boš dobil od znotraj, da je zate, na danem nivoju zavedanja in zavesti. Na danem nivoju samospoznanja, da je najboljša zate. Takšne ti nihče ne more pripisati. Le ti. Torej, ti greš v to samospoznanje.
kaj je tisto, kar je najboljše za te, in potem samodisciplina, halo, vsak dan to izvajati, po nekajkrat na dan. Iti globoko vase, globoko vase, izav umsko-čustvenih in občutkovnih raven bivanja in spoznati sebe. Spoznati sebe ni enkraten trenutek. Spoznati sebe so koraki samospoznavanja, ki se po vsakodnevnem delu, delu, ki ni nek napor, temveč je delo z ljubeznijo do sebe. Rabite se tega resnično veseliti in to z ljubeznijo delati. In plodovi bodo znani. In plodovi bodo se kazali potem tudi navzven. Kakor pravimo, sprememba, tista, ki prihaja od zunaj in hoče spremeniti notranjost, ta sprememba je gnila. Ta sprememba ne nosi pravih plodov. Ti plodovi zgninejo. Sprememba, ki je povzročena od znotraj, pa prinaša plodove navzven. Plodove, ki so trajni. Plodovi, ki bodo še koristili komu od tistih, ki jih boste v življenju srečali. Rada vas imam. Bodite to, kar ste. Ljubite se. Cenite se in spoštujte se. Poglejte vase. Ne dovolite, da vam kdo ukrade. Vas, ki ste popolni diamanti. Da, popolni ste. Samo to popolnost odkrite. To iluzijo egovske zavese pred očmi. Pred svojim duhom in srcem razkrite. In poglejte, kako ste popolni in lepi. To vam privoščim iz srca. Spoznajte sebe. Saj vendar to je najvišja božanska zapoved, ki je dana celotnemu kosmosu. Namaste.